Nečka, povem vse na tanko. Jaz se nisem nič zatajila, vaša gnada. Ali ne boče, Nečka, zapeljati kaj hotel? Zapeljati ravno ne, so me le hoteli kupiti. Ta mali fant je bil zraven? Za velikim stolom je čepel. On me je prišel prosit, da bi pri njih dan prosila. Zakaj pa k njih meni prišel? A sem kdaj kaj dol udarila? Sam zadev sem fantu. Potem je najkrat bar skočen in me umel rekoč, ker svoje botrice ne smem bom pak tebe. Pustimo, pustimo te nočije. Dalje pa moja, kaj ti je še moj gospod na zadnje rekel? Ta matička ne bom dobila, če se boji bolje ga vdam. On mi nič več ne ljubi. Kaj se bodo izdili, vaša gnada? Taki so nam vsi možje, preveč se ne ljubila. Moja ljubezen ga odtrudila, to je moja pregreha. A ti se nič ne boj, Nečka, dobila ga boš. Jaz ti zanj dobro stojim. Bo skoraj prišel? To je moj Martiđer, to je moj Martiđer. Tak pridi, pridi, ej, ej, ljubi moj. Zdravljiva gospa te že ne morajo dočakati. Ne, kaj je tako siva? Vaša gnada, kada je prav promislim, tak vidim na zadnje, da vse prav je. Znajdljivi baron moja Nečko rad bih bil. In to je prav. Prav? Naj me poslušajo, vaša gnada. Jaz menim tako. Znajdljivi baron so po mojem kulturačni, te daj treba skrb po njih obiliti, da ne bi nas ne bo spokljili. Že prav, Matičar, ali kako? To je že storjeno. Jaz sem že zadožil. Mene? Ali noriš? Jaz ne, ali baron bodo noreli. On je tako grozno nagleze. Nečka. Ti gnadljivemu gospodu pusti redeti, da ga boš danes na večeru boš počakala. Ti meni to praviš? Pusti si to povedati. Kdor iz nič nič narediti hoče, ne stori nič in ni za nič. Ta bi bila lepa. Ti torej sam privoliš, da bo Nečka v boštu? Kaj še? Bo kovari. Jaz se koga drugega v Nečkim van stakne, te ga dole v bošt pošlem. Baron bo kmalo tam, mi pak za njim. Bodo videli, kaj bo to za en špas. V moj gvant, koga neki? Tomčka, ti ga lepo obleci in napravi. Jaz ga potrej dol zaprl in se naprej. Nasvidenje, vaša gnada. Le noter, gospod Ljubljančan. Strašna beseda, nikar me ne spomni, Nečka, da me skoraj krivim doline. Od nasline moje gospe izpočili bodo. Od moje gospe? Oh. Oh, kaj zdihuješ? Pev boš činkal, če pev in ne urno. Kdo je napisal to pesem? Naj ga pogledaj, kako je rdeč ratal. Ali gre počutke imeti? Znaš pet, Tonček? Vaša gnada, jaz se bez stresem. Ja. Gledljiva gospa hoče imeti. Ti boš te daj pev, le hitro. Ta polna plamena, ljubezni ognjena, razdjala me bo, da Bože caparja, sem pičen, sem udarjen, kaj moram za to? Kar kuje, kar toče, prenesni mogoče, presilna je to. Tiranska ljubezen, no fuda bo vezen, kaj delaš z malo? Grozna je ljubezen taka. Lepa je beseda vsaka. Konc ga bo, obljubim te. Meni se smili, nevaš je. Le ena je ustano, zaceli to rano, to čuti, to vem, a gori pogledat in tuj povedat, jaz rebeš, ne smem. No, Tonček, a že veš, kaj te bomo našemili? Ti moraš moj gor povleči. Že veš, Nečka. Bojim se, da mu kao ne bo. Pač, saj tako velika kor jaz. Najprvič stupnjo dol. Če pa kdo zraven pride? Kaj hudega delamo? Vendar moram vrata zapreti. Kaj mu bomo na glavo dejali? Le tiho, že vem, portek in to praznično pečo. Bošček, lepo roko ima, to je res. Bela kakor kako dekle, je bolj bela kakor moja. Naj pogledajo vaša gnada. Kaj mi to praviš? Raj bolj po kako rutico, da se obveže. Eno podvezo, vaša gnada. Obljubim, da ima zame posebno moč. Ljubezna, što ti svoj gvant prinesti? Zakaj si se zaprla? Moj mož, zaprla, volim kaj mi storiti. Fanta, bo slečem brez suknje, peč na glavi, jaz bi zaprla, moj bog. Boš odprla? Jaz sem celo sama. Sama? Smo se daj govoriš? Da skom drugim kako s tabo? Kaj bo z mano? Sicer ni bila tvojna vada, da bi se zapirala. Jaz sem onega bila, sem ne bila upraviti, da se Nečko ravno zdaj je šla. Pa,
našla. Saj veš, da sem boječa. Mi dve so ravno o tebi govorili. Da, da, o tebi. Kako sem rekla, ravno zdaj veš. O meni ste govorili. Se prihitro prišel, mora biti. Eno pisem se me ne zagrnilo. Sicer tega, kar je notri, ne verjamem. Ali vendar mi po glavi hodi. Kaj je za ropotalo? Za ropotalo? Nekaj moralo pasti. Jaz nisem nič slišala. Tako so tvoje misli grozno raztresene. Raztresene? Zakaj? Žena, nekdo je notri. Pa kdo bo neki notri? Ravno to jaz vprašam. Da, da, Neška bo, meni se ti da ravno spravlja. Saj si prej rekla, da pri teh vratih ven šla. Pri teh, ali pri onih že ne vem prav. Če te daj, Neška, zakaj si se pak ustrašila? Strašila jaz? Za voljo moje hišne? Ali si se za voljo svoje hišne, ali ne? Tega ne vem, ampak da si se ustrašila, to vidim. Oh, jaz tudi vidim, da je tebi na tem dekletu veliko več nažeče, kakor na meni. Neška, vam pridi, jaz ti zapovem. Kar, na pol naga je, To bi bilo lepo, ne mora zdaj mi priti. Dala sem svoje brante poskusiti, katere sem mi namenila. Tem pa prideš ti, morala se jaz skriti pred tabo. Če ne more vam priti, tak bo vsaj govoriti znala. Neška, govori, ali si notri? Jaz ti prepovem odgovoriti, Neška. Kad te daj noče govoriti, tak je hoče videti. Ne bo naga, pa oblečena! Gdje ti ne morem braniti, ali vsaj ti tukaj ti bom braniti. Ove, tiho! Jaz sem tvoje slivo na Neško na dan spravil, da bi ne vem, kje bila. Tebe za priču ne smem prositi. To se tako zastopi. Pa saj si ta vrata lahko gor denijo. He, ni nobenega. Sam znam, kako ti bom pokleče stopiti. Ampak da bo vse ostalo, kako je, boš to dobroto imela smrti. Na tako viže ne bo smeka in ne bo pokušenja. Hočeš? Zakaj bi ne šla? Počasi, na ta vrata se skoraj pozabi. In moram zapreti, da boš mogla svojo nedolžnost popolnoma skazati. Kaj sem storila? Pojdi vam. Kaj se vneš, ko tukaj notri jam tiče, me bo že moralo počakati. Kaj za vetra planija ti počenjaš?